Do konca leta 2018 smo se pri Team Building Akademiji odločili, da bomo kar močno po eni strani prevetrili, po drugi strani pa povečali našo ekipo. Da pa bomo dobili res v ekipo prave ljudi, ki bojo razumeli, kaj tukaj delamo, smo pa se odločili posneti tudi tale kratek zaposlitveni video, ki ga bomo vsakmu potencijalnemu kandidatu poslali, da bomo razumeli, kaj dejansko tukaj nekako želimo imeti ali pa kaj kot firma potrebujemo. Zdaj, prva stvar, ki je bistvena pri nas, je, da zelo močno sledimo svojemu namenu. Naš namen je pomagati drugim ljudem naučiti se, da bolje delajo drug z drugim. Skratka, podpora timskega dela, podpora sodelovanja, podpora dobri komunikaciji, vodenju in tako naprej. Zdaj, ne glede na to, na katero pozicijo v podjetju bi se prijavili, ko bojo pač pozicije odprte, ali bo to programska, ali bo to prodajno-marketinška, ali bo to skupne službe, to je namen, ki mu mi tukaj sledimo in ta namen želimo, da žari vsak človek, ki tukaj si želi nam pridružiti. Druga stvar, ki jo imamo, je pa ena osnovna kultura našega podjetja, ki temelji na petih vrednotah in teh pet vrednot mora biti vsaj blizu človeku, ki se želi tukaj z nami delati. Prva vrednota se imenuje best at what we do. To pomeni načelno, da stremimo k temu, da smo najboljši na svojem področju, tako kot podjetje, kakor tudi vsak posameznik, ki tukaj noter dela. To pomeni konstantni razvoj. To pomeni, da si res želimo presegati neke nivoje, ki jih imamo in konstantno rast. Se pravi, osebna in poslovna rast je tudi nekako bistvo, ki jo tukaj imamo. Druga vrednota se imenuje a step across the limit, kar pomeni preseganje nekih mej, ki jih imamo ali v glavah ali na trgu, nikdar z glavo skozi zid, ampak vedno en korakec naprej od konkurence, en korakec naprej od trga, da vemo, kaj so te trendi, ki jim konstantno sledimo in da smo trendsetteri na trgu, kjer pač smo. Tretja vrednota, details make the picture perfect. Ta je mogoče malo dvolična, se pravi, detalji so nam zelo pomembni, dvolična v tem, da ne želimo biti perfekcionisti in preveč časa pa energije zapraviti za neko stvar, ampak detalji, točno tisti detalji, ki so najbolj pomembni za naše naročnike, pa morajo biti vedno izpostavljeni. Se pravi, naš dogodek, naša ponudba, naš support klientom je vedno, vedno dodelan v detalje. Četrta vrednota, ki jo imamo, se imenuje Synergy is our energy. Tukaj govori o timskem delu, kar pomeni, da če želimo imeti, v ekipi želimo imeti ljudi, ki so timski igralci. Če ste solisti, tukaj se ne bomo našli. Delamo tako v taki branži, kjer je timsko delo nujno in če ste dober team player, z veseljem, če pa ne, pa rajši ne. Peta vrednota pa se imenuje Green Fever Non-Stop. Gre za eno tako interno vrednoto, ki jo boš razumel ali pa razumela, če se nam pridružiš. Takrat bomo malo več razložili, kaj to pomeni. Bistvo pa je strast pri delu. Tukaj si res želimo imeti ljudi, ki uživajo v tem, kar počnejo, ki jim je fajn biti z nami tukaj, ki je fajn delati take stvari, ki jih delamo. In ta strast do dela je ena ključnih vrednot, ki jih tudi tukaj imamo. To je torej pet vrednot. Če se najdeš v teh vrednotah, z veseljem se oglasi. Če pa ne, pa po moje ne bo to prava stvar za kogarkoli bi se želel tukaj prijaviti. Vsemu temu pa dodajamo nekako še dve zadevi. Kot sem rekel, želimo, da človek tukaj konstantno, osebno in poslovno raste. Če se to enkrat ustavi, se pač ustavi vse. Se pravi, da znamo to narediti. Druga stvar je pa, da res rad delaš, kar delaš. Pravi, če se vidiš tukaj noter, z veseljem pošli prijavo, če pa ne, pa raje ne. Kar želimo tudi je, da ko si pogledate tale video in če se prepoznate znotraj teh vrednot, želimo, da tudi pošljate vi nam nazaj svoj video. Se pravi, če se odločiš, da to mogoče je zate, naredim kratek predstavitveni video in poskusi v tem odgovoriti, zakaj je TBA res nekaj, kar bi ti bilo blizu in kako se vidiš tukaj noter. Tako da vse videe bomo z veseljem pogledali, zelo si želimo pravih sodelavcev za naslednjih 10 let, zdaj namreč ravno 10. obletnico praznujemo letos in si želimo še hitreje in še bolje naprej. Tako da vabim te v krasno ekipo, vabim te v bistvu krasno delo, ki je, če ti je res blizu, lahko dream job, če ti pa ni blizu,
je pa lahko zelo težko. Tako da, če je dream job, gasa, pošljite video, če pa ne, pa raje se obrnite kam drugam.